En hiter update, kar se tiče našega Falota Tonija. Poraja se mi vprašanje, kaj je botrovalo k temu, da je Toni si protipravno prilastil Air Maxice od človeka, ki ima 130 kil, ki je visok 1,90 m, pa ima cifro noge 46, še zmer ne vem. Vem pa, da je naš Falot Toni ena težka budala in en težek čudak. Zakaj čudak? Glede na to, da ima denar za tak avto in da očitno ni nek klošar, predvidevam, da ima ene čudne fetiše in da je bolnik. Ok, zdaj pa še en problem imamo. Jaz upam, da obstaja opcija, da to ni ta Toni, ki je na sliki. Da sta dva Tonija Cerarja, ampak delam še na demo, da preveram, predam zbrišem objavo. V primeru, da to ni ta Toni, jaz se mu iskreno opravičujem, ampak moram dobiti cifro v kratkem. Tako da ni še končnega epiloga te zgodbe, lahko da delam krivico nekomu, ampak ja, bomo zvedeli, kje je ta Toni. Evo, Toni, naslednjič, ko šuk radot, prodam ti tole masko, da te nobene prepozna in pojema se tale napis s tvojimi fetiši. Sonce ti jebem. Evo, še en hiter update. Bil sem pri Toniju na šihtu. Nažalost je zapustil 15 minut službo pred mano. Tako da so pa sodelavci potrdili, da je on na posnetku. Pa ne morejo verjeti, da je tak pokvarjen za krade superge. Tako da, Toni, nimaš Instagrama po moje, ampak pridem kmalo, pa da se pogovoriva lepo, kulturno. Zdaj sem govoril s tem napačnim Tonijem, tega, kar sem prvo objavil. Dobil sem njegovo cifro in sem se mu opravičil in še enkrat se mu javno opravičujem klele. V glavnem drug teden ga pelam na kosilo, tako sva zmenjena, obljubil sem mu, da ga moram pelati na kosilo, da mu operam ime. V glavnem Toni, napačen Toni, oprosti še enkrat, zajebil sem, a ta pravi Toni, čez eno urco priletim z lasnikom teh superg, pa da pač jih lepo vrneš nazaj, pa da se pogovorimo, pa da mi zaupaš svoje težave, pa če kaj tazga, da te matra v življenju, da ti pač probam pomagati. Ker očitno mora nekaj biti v ozadju, da se pač na ta način poslužuješ takih metod. Noč, Toni, pridem jaz isto danes s picijem po svoje superge. Ni ti to lepo, da to delaš, ampak ok, vse nam boš zaupa svoje težave. Pa se vidimo. Ama kdo od Volta uno torbo ali pa kakšno majico ali pa kaj za posod, zato da se preoblečem pa da si dam uno torbo, da mu rečem, da je dostava, mogoče bo odprl vrata v primeru, da ne hoče to vrat odpreti. Evo, bili smo pri njemu doma, ni ga bilo doma, je pa bila njegova mama, mami smo pokazali posnetek, rekla je, da če ne bi videla posnetka, ne bi verjela, da je to njen sin naredil. On se bo pripeljal iz Litije v roku ene ure, da prinese superge nazaj. Pol se pa pogovorimo z njem, pa bote videli pač, kako se stvar nadaljuje. Ampak vse v normalnem tonu, tako da brez skrbi, brez nasilja, s komunikacijo se vse da rešiti. No. Lahko nam roko oprosti, oprosti, ne bo se reči. Zamislil si, da bi ne bo se reči. Ne, ne slišti, ne slišti. Ne, jaz sem sam. Jaz sem hotel, jaz sem jih danes. Pa tudi dobro, da ste klicali, kaj sem. Pa bi pač do 150 evrov, ali koliko sem tu to. Ponagaja se punci v pojsli, ne pa drugim, ki jih ne poznaš, razumem. Smeš se tega, ne ko imaš te soprve? Ne, prosti, ne, prosti, ne, ne. A pa nisi nad z njim počel? Ne. Tako so ostale v vrečki, kukor so ostale. To so ostale v vrečki, kukor so ostale, glej. In dal si jih samo v avto in to? V vrečko, to isto v vrečko. Ti nisi otrok več, ti si 40 let star. Razumeš? Žal mi je tvoje mame, ko vidim, da je zaskrbeli in vse in jasekirala se bo, ampak ji reč, da je vse ok in to je tu. Kje tazga naj se tudi ne zbive, prav? Res nisi lačak, a šest nekaj zanim. Gremo pa jesti? Ne. Zihar? Ne, hulj. Drž se svojega šihta. Sorry, lej, jaz ne bom se niti vozil. Bod pošten, dobro del, dobro se ti bo vračal. Prav, bod pošten, prvo še vsakmo vse najboljši. Ti govorimo mi, ko smo bili mi iz Arabe, in vse se nam je obrnilo.
ne sekeriš se, važi. To je dobar. Čuvi se i ne ponavlji već tih. Potolaž moj pa reći da je sve ok. Meni je žao, lej, res, ne bom zavljati, da lej, sorry, res. Odnes neki, od tega, neki dobrega iz tega, po tega meni od 10, po tega je to. Jeli dobar, prvoč dobar. In je meni, da se ti ustremenili sve. Evo, kakor ste videli, je zgodba zaključena srečnim koncem. Toni je pač dobil lekcijo. Mislim, da smo bili maksimalno korektni do njega. Jaz upam, da se iz tega kaj naučil. Hulk je tudi pokazal, da je maksimalno potrpežljiv bil. Čeprav sem videl, da je bil ful živčen, ampak se je zadržal. Nauk te zgodbe je pa, kakor pravim srpski pregovor, ko tebe kamenjem, ti njega kruhom. Tako da bote rekni, spoštujte druge, ne kradati, ne biti zlobni, tako da dobro se z dobrim vračam.